na osnovi danas predstavljenih podatkov jasno kaže, da mi po prispevnih stopnjah, kar se tiče financiranja zdravstva, apsolutno v ničemer ne zaostajamo za evropskim poprečjem in kakršnokoli dodatno obremenjevanje na račun povečanih sredstev v zdravstvu je apsolutno za gospodarski segment družbe nesprejemljiv in bomo temu z vsemi sredstvi nasprotovali. Mi zahtevamo, da se najprej kompletni zdravstveni sistem kompletno da podrobno gled, iz njega ugotovi, kje so tiste anomalije, ki jih vi vsak dan na nek način ugotavljate, ker mi ugotavljamo na osnovi tudi teh vašega delovanja, da ta zdravstveni sistem na vseh koncih in krajih ne drži vodo, jo na nek način spušča in najprej treba urediti sistemsko stvari, da bodo javna naročila tista, ki bodo znižale stroške na eni strani zdravil, na drugi strani vseh pripomočkov, ki zdravstvo nujno potrebuje, da bo se povečala učinkovitost dela zdravnikov.